Spoštovani, morda si je danes kdo med vami z mano zastavil vprašanje. Kaj pa je sploh to kultura? Je to podoba, ki jo je roka umetnika svojega videnelira na platno? Je to melodija, ki jo je v sebi zaslišal skladatelj in jo skozi note prelil v glasbilo virtuoza? Morda pesem, s katero je pesnik obesedil svoje srčne rane in občutenje. Ali pa preprosta uspavanka, s katero je mati zazipala svojega otroka v miren sen. Eno je gotovo. Kultura je bila od nekdaj tisto nekaj reč o človeku, ki je klicalo po iskanju, prepoznavanju in izarevanju njegovega najglobnega bistva. Tisto nekaj, kar je vodilo roko našega daljnega prednika, da je na steno jame z neukimi potezami narisal prve podobe, ki je robatega divjaka sililo, da je s kosti izvabil prve zvoke in mu v usta položilo besede, s katerim je izrazil svojo srečo, veselje, žalost in strah. Čeprav nas od njih ločuje prepad tisočletnega razvoja, pa najgloblje bistvo kulture ostaja enako. Kultura kot najžlahtnejši produkt človeka v ustvarjalnosti je v vseh časih razvijala in določala človeka kot edinstvenega, neponovljivega, samosvojega prebivalstva našega planeta, ter na nek način določala in dajala pomen njegovemu bivanju. Spoštovanje, morda se je tudi danes gospodu županu mestne občine Velenje Bojanu Kontiču utrnila kakšna podobna misel na predvečer slovenskega kulturnega praznika. Vljudno ga vabim, da se mi pridruži na odru in jo podeli z nami.